Hejla, dobrodošli ponovno v mojem videu. Danes bo malo drugačen video. In sicer malo iz naslova že lahko sklepate, da gre za neko količino make-upa. Kaj bi rada povedala, pa sledi v nadaljevanju. Kot sem uvodoma povedala, bi rada danes govorila o eni temi, na katero sem prebrala en blog. Ne spomnim se točno, katera blogerka je to napisala, jaz se je ful opravičujem. Ampak napisala je blog na temo o količini kozmetike. Vse, ki spremljate pač blogerje, vlogerje, vidite, da imamo, ne vem, jaz se sicer ne počutim, da bi imela neko količino, ampak imam kljub vsemu preveliko količino make-upa, ki je itak ne morem porabiti. Vsak normalen človek je v bistvu toliko ne rabi. In jaz bi rada samo z tem videom opozorila na to, da vam ni treba imeti take količine make-upa in tako, ne vem, brez glavo kupovati make-up, kot to mogoče na prvi pogled počnemo blogerke, vlogerke, vsi tiste, ki smo s tem obsedene. Mogoče ne gre za toliko za obsesijo s tem, ampak da bi pač rada probala nekaj novega, da bi rada mogoče vam povedala, kaj je ok, kaj ni ok. In pa gre za to, da pač tudi določena podjetja, določenim blogerjem, vlogerjem seveda tudi stvari pošljajo v test. Kar pomeni, da čisto vsega mi ne kupimo, tako da naj vas mogoče to včasih ne zavede. Jaz bom zdaj pač iskreno to povedala tako kot je, kar itak nobena blogerka, vlogerka ne skriva. Če neke stvari dobimo v test, pomeni, da jih imamo v testu zato, da jih testiramo in da potem tudi kasneje povemo iskreno mnenje. Ogromno blogerk, vloger, ki jih jaz poznam in sem z njimi v stiku, vem, da to počne iskreno, pove iskreno mnenje in ne reče za nek proizvod samo zaradi tega, ker je dobila plačilo za to, da je to ok. V bistvu ne vidim v tem nič slabega, da imamo mi, ne vem, jaz se še vedno ne štejem med tiste, ki ima ful blazno količino make-upa, ampak vseeno imam verjetno vsega preveč. Tako da namen tega videa je bolj kot ne povedati vsem vam, da se ne smete počutiti slabo, če imate, ne vem, manjšo količino make-upa, manjšo količino čopičov, manjšo količino katerihkoli potrebščin za make-up, ne bom se danes niti dotaknila proizvodu za nego, ki jih imam tudi sama preveč. Dajte to kot nekaj dobrega, da porabite neki izdelek, ne vem. Meni popolnoma nič ne koristi, da imam to maskaro pa še 10 drugih. Ker itak, ko enkrat maskaro odpreš, gre rok trajanja. In rok trajanja ene maskare, da še je varna za uporabo na očeh, je tam 2-3 mesece. In kaj se zgodi, ko jaz odprem eno, drugo, tretjo, četrto, peto, več kot mazati se ne morem. Tako da je v bistvu to vse skupaj brez veze. Ampak, kot sem podarila, mi vsega ne kupimo. Ni vam treba vsega tega kupiti. Uporabljajte, ne vem, eno maskaro, uporabljajte en puder, uporabljajte en puder v prahu, uporabljajte 3 šminke, 2 glosa, ne, 20, 30, 50, ne. Nič ni narobe, še pohvalno mogoče je, da imaš en izdelek, ga porabiš do konca, kupiš novega, mogoče istega, ker ti je bil všeč, ali pa mogoče katerega drugega, ker ga želiš probati. Upam, da sem komu kaj pomagala s tem. Včasih vidim, da katera punca napiše, jo, jaz pa nimam skoraj nič make-upa, ne. Ne rabiš ga. Ne rabiš tone make-upa, rabiš tiste osnovne stvari, s katerimi se namažeš. Še to ni vedno nujno, ampak, ne, jaz kot nek lepotni vloger, bloger, karkoli, pač imam rada make-up in pač bom zagovarjala tisto dejstvo, da imaš nekaj make-upa, ampak ne normalne količine. Tudi jaz se zadnje čase zelo nazaj držim, da karkoli kupujem, pač stvari dobim v test, tega ne skrivam, ne dobim ne vem koliko stvari v test, ampak kar dobim pa zelo rada probam in pač mi v bistvu stvar ne koristi, če mi ni ok, tistega niti ne pokažem ponavadi, niti ne izpostavljam, ker iskreno povedano niti nimam časa, da bi pokazala vse stvari, ki pač so mi ok, ki mi niso ok, rada pa izpostavim stvari, ki so mi ful ok. Tako da ne potrebujete toliko make-upa, kupite to, kar dejansko uporabljate, če gledate kakšen make-up tutorial od, ne vem, jaz ful rada ogledam Evino lepotilnico, ona ful ima take make-upe, ko ne vem, ne rabiš nekih ful stvari,
in najprej ti rova. Malo pogledajte kakšne te tutoriale od punc, ki pač ne uporabljamo toliko stvari. In tiste osnove, ne vem, kaj je osnova pri make-upu, je recimo dobra krema, s katero namažeš obraz, ampak ok, to se šteje pod nego. Potem je tekoči puder, nekaj za čez, kar niti ni tako nujno, če imate bolj suho kožo, ampak recimo jaz uporabljam puder v prahu, lahko uporabite tudi puder v kamnu, potem nekaj, da si uredite obrvi, ampak spet jaz imam 10 svinčnikov, ki jih nisem dobila v test, ampak sem jih kupila, ne? Zakaj, ne vem. En svinčnik za obrvi ali karkoli, kar imate za obrvi, jaz uporabljam tisti gel, potem imamo. Lahko si kupite eno paleto, recimo, za oči in imate več barv noter in je to to. Potem je tu, ne vem, recimo, bronzer in rdečilo za obraz, tudi to obstajajo, sem vam zdaj pokazala. Jaz recimo ful rada uporabljam tega in v tem recimo imate noter že vse. Od blusherja, bronzerja, highlighterja, vse. Jaz imam sicer preveč highlighterjev, preveč bronzerjev, preveč rdečil, ampak vedno uporabljam potem na koncu tega. Sicer imam tisti highlighter od MOA, Makeup Academy, ki mi je super, ampak spet s tem lahko naredim čisto dober makeup in mi ni potrebno imeti ne vem kakve količine. Pa potem mogoče kako šminko, gloss, kako maskaro in je to to. In vam ni treba imeti zaradi tega, ne vem, koliko sem naštela zdaj proizvodov. Krema, tekoči puder, puder v prahu, rdečilo, bronzer in pa highlighter dobite v enem izdelku, paleta, nekaj za obrvi, šminka, mogoče kaki korektor in je to 8 izdelkov, s katerimi lahko komod preživite in vam ni treba imeti nekih količin. Glavno, hotla sem samo razložiti, da se katera ne počuti slabo, če nima full make-upa, ker v bistvu ga niti ne rabite. Ne? Lahko naredite s temi nekaj izdelki čisto ok make-up. To je to, kar sem želela povedati za ta video. Na koncu bi še rada samo pokazala eno paleto. Ja, smešno, vem. Ravno sem govorila o tem, da ne rabimo, ampak dobile smo jih vse blogerke v test in bi jo samo rada pokazala. Gre za Makeup Revolution Sofi X Ultra Eyeshadow Palette. Sama je še nisem testirala. Testirale so jo nekatere blogerke in pravijo, da so te matte senčke zelo dobre. Te z šimrom pa se v bistvu malo bolj nanašajo z prsti, ker na čopiču kaj dosti ne ostane, koliko sem brala. Ja, res so malo bolj slabo pigmentirane. Te matte senčke bi pa naj bile ful ok. To jih imam, evo. Len to je bistvo, evo. Ker sem zdaj pokazala, jaz kako paleto kdaj dobim, jo probam dvakrat, pa je to to. Zato ne rabite imeti 10 palet doma. Eno kupite in je to čisto ok. Pa seveda malo te review-je pogledajte, da boste kupile potem res tisto, ki vam bo ok. In je to to. Upam, da sem vam res pomagala kaj s tem videom. Da sem potolažila vse tiste, ki nimate cele tone make-upa doma. Če vam je bil video všeč, ga všečkajte, naročite se na moj kanal, sporočite mi kaj lepega v komentar, napišite mi, kak imate vi pač pogled na to, na neke količine make-upa, če vam je to pomembno, da ga imate dosti, zakaj ga imate dosti. Nekatere jaz ful občudujem tiste, ki živijo tak, da ne vem, kupijo par izdelkov, jih porabijo do konca in kupijo nove. Jaz tega ne znam, priznam, ampak to je ful fajn vrlina, tak da. Zdaj pa res zaključujem video, lepo se imajte, všečkajte video, naročite se in se vidimo kmalu. Čau! Oh, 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 oh